Tako da lep pozdrav še enkrat. Zdaj se pa lepo sliši tudi v zadnji, bo? Bo, ok. Ker včasih, kjer na predavanje pride, spomnim se sploh v enem kraju, je bila prva vrsta frej, druga vrsta frej, zelo, zelo veliko ljudi na dogodku. Pa sem še vprašal prej, ne, če kjer me sliši, pridite bliži. Ja, so rekli, začni, nek dol na deželi. Potem pa na koncu, ko je bilo vsega fertik, pa večina tak so prišli po kontakte ali pa kjek se probati knjige pogledati. Ena gospa me je pa tak nahrulila iz zadnje vrste. Ne, se ves ni slišal, Marka Duš, ne, še tako malo posočna je bila. In danes, vidite, imamo temo, evo, je tudi malo aranžma naš omogočil, da še v praksi spoznamo stres, jeza, mogoče bi kjer jezen, kaj je to, pol petih njega nikjer, jaz sem na predavanje prej druge. Jaz se pravi čujem, jaz bi mogel bi še bolj jasno mogoče omeniti, za naslednje predavanje smo prosili, če lahko predstavimo, pa gospa, verjamem, da je ni dolg čas, da bi se čohala po hrbtu, ker nima kje delati, ampak so to stvari različnih tukaj tam. In se je tudi meni že zgodilo, da sem prišel na mesto v Celje pred leti predavati v Novo mesto. Tudi zato, ker tudi je bilo kar precej stresa, si lahko predstavljate. Sicer to ni fajn, da se prevečkrat zgodi, najboljše, da se ne bi nikoli. Ampak stres, jeza, žalost in razne emocije so del našega življenja. Eni reče celo, da so barve življenja. Sicer bi pa verjetno, če bi sami zbirali, ne bi veliko zbirali teh barov, jeznih barov, žalostnih barov, ampak bi bolj zbirali radost, srečo, ja, tako. Tako da, povejte, a je stres dober, slab po vaše? Evo, imamo eno stranko, ki pravi, da je slab, imamo stranko, ki pravi, da je včasih slab, čas dober, ja, tako imamo. Potem imamo kako sekto, ki pravi, da je stres vedno dober, jaz sem v tej sekti, čeprav ne pravim, da je prijeten. Dajte primer, kje bi bil stres slab. Največkrat takrat, ko se žreš za nekaj, ko se pol sploh ne zgodi. To je, znam pisatelj zapisal, prav milijon stvari me je skrbel, milijon stvari, prav dve so se pa zgodile pa. Od milijonih, ampak milijon stvari ga je. Zanimiv, en, danes sem citat citiral isto na Facebook, pravi, da tri glavni problemi, lahko malo posplošeno v našem življenju, so obžalovanje preteklosti, potem drugo, pričakovanje ali pa neke skrbi za prihodnost, drugo pa, tretje pa, nehvaležnost za sedanjost. Zapravo, ko je sonce, jok je vroče, kak prepeka danes cel cajt, nobenih oblakov kjer, pok je dež, ker dež ta pada non-stop neki, pok je megla, spet ta megla, non-stop neki. Tako da, jaz pok narava dam ženske taka, da je zelo radi skrbite. Preprosto, nekaj treba delati, ne, in zdaj, da ne bomo preveč uživali, se vklopi ventilator v glavi, in začnete, moja mama tudi rade reče, ko prašam, kaj delaš v vinogradu, gruntam, pa to, pa kabuča tam, pa Andrej na cest velik, pa bratje na Poljskem, sestra, razgovor za službo, tukaj enih stvari. In vidite, če bi pa preprosto probali trenirati, da ste opazili nekaj, da mi celo večnost preživimo v sedanjosti, v preteklosti, v prihodnosti. Celo večnost. Preživimo dnesko v sedanjosti, ampak veliko večino časa smo mi v z mislimi. Večina vas, ki ste na lekcijah v prihodnosti, večina ljudi, ki so ali depresivni pa tesnobni, so navadno v preteklosti. To vidiš po ljudeh, ki so pod stresom, navadno v prihodnosti. Navadno so taki ljudje zelo preveč aktivni, preveč angažirani, skrbi pa nekakih nas v prihodnost vleče, ali da se spočiješ, ali da se naješ, ali da se ženiš, ali da se upokojiš, ali da se pozdraviš. Tisti, ki so pa depresivni, tesnovni, pa večinoma ali neke zlate čase stare obžalujejo, ali ko je bila še mlada, ali ki je bila še samska, ali ki je imela še zobe, ali ki je imela še, razumete. Zdaj je zelo važno, da treniramo, da glavo svoje stalno vračamo v. Ena ura obstaja, malo za hec, malo za res, niso številke napisane gor od 1 do 12, ampak sedaj je pri enki napisano, sedaj pri dvojki, sedaj pri šestki, skuj se sedaj, ni drugega. Tako da, a so skrbi slabe, vidite, kot primer pravi, ne, kot skrbi, a so slabe. Jaz sem jo prej že nekje predaval, pa malo za hec, malo za res lahko menim. Če me malo skrbi, kaj bom dobil za jest ali pa za pit, ko gremo Gorensko predavati, ker ljudje vete, kak vas imajo nekateri zapisane Gorence, da to je narod, to so narod, ne, veste kaj. Se pravi, da neč ne date od sebe, kar ni res, evo, čudovita voda z okusom, čudovita, se pravi, hala, čudovita družba, to je redek luksus. Kaj mi probati skrbi povedati? Da vzem mogoče kakje kekse s sabo, no šlačen,
Turneja po Gorenjskem, Kranj, Gorenja vas, Škofja Loka, zihar, zihar. Ne? Pol, če me skrbi, da ne bom službe dobil, pa preprosto sem se na kaut zalepo, kar ne pa ne, kar pa ne znam, ono obnašati se lepo, ne pride v poštev. Ne vem, hlač v bleci, če človek zdrav, tukaj predvidevamo, se prav tudi ne. Biti kulturen do drugih, tudi ne. Vezalke si zavezati, tudi ne znam. Če podaram, če človek zdrav, zdaj, če človek bolan, druga situacija, fejs bolan. Pol, če me skrbi, da ne bo mogel se vženiti, pa sam čakam, da bo ena odrešiteljica prišla, ali pa dve, ne, da me odrešita, da me bo ta pedenale, da bo ta neko boh za mene skrbele. Tudi znajo biti malo, znajo biti problemi. Pol, če me skrbi, da bom zbolil, pa non-stop, ne vem, jem zelo nezdravo, cele noči po konc, zjutri šteko cigareto, da sem, da malo se, malo k sebi pridem, kračo pršuta, ono malo za, ne, mora biti soli v telesu, pravi nekateri dosti. Kaj bi tudi rekel, ej, če te skrbi zdravje, prijatelj, če tako ležviš, zna biti, da te upravičeno skrbi zdravje. Če me skrbi, da me bo žena zapustila, pa glih, kar sem prišel s dvema, ena ljubica bi rada spremenila spol, je druga splezala na dohtarja, znate. Me tudi te skrbi zasluženo, ej, da je nekaj ženo varac, normalno, ki jste to videl. Če me skrbi, kaj bo s tem svetom, vojna tam, fronta tam, draga ekipa, vse kulture stare učijo, da ta svet, direktno rečeno, umobolnica. Ker se, sicer najme naravno, vidite, da si pomagamo, da je vse ok, ampak skus nekje poka. Nažalost, dan dan poka, največ znotri, vrste znotri časa je največ nasilja, največ umorov celo. Znotri familije, 70% nasilnih smrti znotri familije. Zato, preden začnemo reševati konflikte tam, 20.000 km stran, dajmo se naučiti doma z očetom pogovarjati. Ja, pa s takim se ne da. Jaz verjam, da se z vsakim da. Če imamo res diktatorja v žlahti, jaz verjam, da nimate te, imam rekel, smole, ampak velika umetnost je znati najdeti pot do človekovega srca. Redki so žleht. Žleht so tisti, ki verjame, niso imeli sreče ali pa možnosti biti v stiku z nekom, ki bi jih res rad imel. Res, danes sem z enim prijateljem na kosilu, prej, je rekel, da bere enega avtorja, ki spodbuja radikalni personalizem. Zdaj, beseda radikalno, ne, že zveni malo tako radikalno, ampak on s tem podarja, da je treba biti v odnosih izrazito oseben. Se pravi, da je, vi ste čist drugačni, ona čist drugačna, ona, in da je treba znati različno do različnih pristopati. Do šefa tazga se tak začeti obnašati, do šefa takšnega tak, do sebe se drugače obnašati. Ne pa kar do vseh, ja, jaz taka pa sem, taka pa sem. Lej. Lepo, da si tako, ampak daj se tudi nauči malo neke miline ali pa malo fleksibilnosti v določenih situacijah. Moj zlati dedek je rad rekel, pokojni, najprej se bom zmenil, pa bo pa tako, ko bom jaz rekel. In ne stara šala tudi, ampak vidite, če jaz skozi tako razmišljam, zdaj kot, ne vem, vodja nekega projekta ali pa kot vodja Rdečega križa, je nekak neka komanda mora biti, zdaj, če bi vse probali, en bi šel v Disneyland, en bi šel v Gardaland, en bi šel na Trgato, en... Čisto vseh tudi ne mora zmeri, ne, ampak neka komanda mora biti. Zdaj na svetovni ravni, kar se tiče pa, ne vem, vremena, politike, odnosov, je pa treba znati tudi malo pokazati. Račem skozi pod stresom. In kolega moj celo reče, ko ga vprašaš, kako bo vreme, Bojč? Prav točno tako, ko meni paše. Zdaj, ko res, ne, je prav rekel, ko je sonce, mi paše sonce, ko je dež, mi paše dež, ko je toča, mi malo toče paše, ko so poplave, mi malo več vode paše. Zdaj, tako pa človek ni normalen. Ne, ampak, vidite, na en način bi rekel, svetac. Laj bi rekel norc, laj bi rekel jedno pa svetac. Se zna človek, ne pravim, da je prvoši tam, da so poplave, da bomo jasni, ampak, da se probaš, ne, zato delam tudi veliko po šolah, tudi pri vas sem že bil na tej šoli, in z otroki imamo spok zelo pogosto delavnico, lahko naredimo kratko delavnico, ali zdaj, ali pa malo kasnej. Lahko naredimo zdaj, če želite. Jaz sem veliko nejač tega, da se probaš sprašovati v življenju, zdaj ne skus sprašovati, ampak, kaj me trenutno življenje uči? Kaj me uči? Prej sem bil že v društvu invalidov, sem predaval pri sosedih in je glavna, verjamem, lekcija za večino, kak tudi naučiti sebe se metrati. Ne zdaj samo probati tam vse narediti, kaj tam hoče, on pa hoče, pa se dati izkorišča drugim, ampak kak tudi sebe metrati. Včeraj v Gorici, ista lekcija, ena gospa. A to pomeni, da jaz, če nekomu, ko z mano grdo dela, da če mu tudi direktno povem, kakve stvari, ne hodo lepo obraz, da to ni nujno narobe. Sako pa veš, da ni narobe. Če mi jaz tukaj na vas zdaj se drl tlele kot tak bimbo, no te zdaj vi, super pa aplavz pa priče, kaj, pol petih naslednjič,
Boste rekli, se opravičujem, naslednji mesec dvorana nekako ni fred, tako da bomo preskočili to. Boste mi dali lekcijo, pa da enega biksa, ne moreš tako z nami delati. Zelo važna stvar. Tako da, če želite, en ima lekcijo potrpi, želivosti naučiti se. En ima lekcijo znati se za sebe postaviti. En ima lekcijo biti bolj proaktiven, bolj neustrašen, bolj, razumete? Vsak od nas neko ima, najverjetneje. Drugač bi nas že, ne vem, poznate en praznik, en nebo vzetje, bi verjetno že rekli, ok, ta punca je že vse skužila, dost gremo dalje. A naredimo delavnico ali? Ja. Ne? Ok, po dva, se pravi dva, vi ste lahko tri skupi, ali pa tam, ko ste po trije, na kratko, 20 sekund, pol minute, kaj vas po vaše trenutno življenje uči? Pa malo govori ena, pol malo govori pa druga. 3, 4, zdaj. Zdaj razmišljate, če obstaja šansa, da vas trenutno kaj življenje, narava, Bog, kakorkoli temu rečete, uči, ali tolerance, ali odločnosti, ali pa probajte predebatirati, ne, kaj bi to znali biti pri komu. Ne. Zna biti najverjetnije to. Ne. Ne. Evo, lepo, vidite. Zdaj pa še obrnite vloge. To je za vas, to sem kekce za vas prinesel. Če želite, vi ste v prvi klopi, lahko imate. Lahko predebatiramo, kaj vas uči. Evo, en primer. Živim, oziroma rastel sem v Vinskih goricah, na Dolenjskem. Deželici sonca in grozdja. In zelo pogost stavek je, spoh preden hoče kjer domov iti, pa dej enega zmeri lahko, pa enega pa še boš, pa enega pa še boš, pa enega še boš, pa pol eden tam prvem ovinki z avtom se zataknil, eden to drugim, eden zaspal tam nekje. Zato kaj lekcija za te ljudi, da se znajo tudi ne, naučiti reči samokontrole, ne, obvladovati, reči ne človeku. Ne. Tako da lahko, če želi kjer podeliti, kaj vas mogoče ta moment življenja uči. Ne. Mene potrpežljivost. Potrpežljivosti, hvala lepa. Je še kak tak, da vas uči potrpežljivosti. Jaz sem isti. Bilo, ko sem vas hitel malo, da bom prišel prav čas na lekcijo, kot nalaž traktorček počasa, semafor pred cesto, dež, mokre ceste, potrpežljivosti. Kdo vas uči potrpežljivosti? Kdo je posebej opolnomočen profesor, kaj mislite v vašem življenju? Preko kjerega se to največ naučimo? Mož, žena, troc, tašče. Lepo, da ste, to je lepo, da ste analizirali, to je treba detajle. Lahko podelite kaj za ekipo? Kaj ste? Jaz pravim, da imam letos projekt Marija. Se pravi, tudi za sebe se naučiti zdravo. Poskrbeti za zdravje, poskrbeti za tele kile, ki so jih ene zgubile, pa so par meni ostale. Zna Marija pohecati. Tudi sem šla do tele Erike Brajnik, mi je dala en kup na svetu, enih probiotikov pa takih stvari. In tam najbolj sem vesela, da zdaj ne rabim več očal. Ko sem 30 let vozila špegli, pa nisem mogla drugače. Krasno. Dele pa, čestitam. A bi tudi znali? Da jaz letos res delam na sebi. Krasno, vidi se. Vidim. Vidite? A bi lahko jaz tudi na teme, kako čustva vplivajo na bolezni, na zdravje? Niso zdaj samo čustva vzrok tega, da nekdo ima težave z očmi, ampak če človek še malo bolj jasno pripravljen videti ali vzroke za svoje kakve težave ali pa neke nujne spremembe, posodobitve, se mu zna celo vid zboljšati. Jaz sem to v knjigi mojo opisoval, ko sem bil star 12 let, sem zelo slabo videl, kar naenkrat
Sem imel hude težave z vidom. Plus, ves čas so se mi oči solzile. Ves čas, kot da jočem. Pa čez več let sem pa srečal enega, dobil sem očala v mest, pa nisem jih želel nositi, ker kot otroc na igriščih veliko pa ni tako do praktično. Pa po večjih letih sem je vid popolnoma zboljšal, danes vidim ko sokol, blizu, daleč, nide ni. Srečam pa enega na prevozih na avtoštopu in mi reče, ko poznajo moje sorodnike različne. In rekel ti, a ti veš, ne, da so imeli, ne vem, tvoje žlahti, bilo precej taki, vse veš, vsaka žlahta, so bili neki taki izzivi, take težavice. Sem vprašal, v kjeri fazi? Ne, kdaj? In rekel, ti si star kuk, ne, 85-letnik, se pravi, ti si bil nekje star 12 let. In točno takrat, ko sem jaz bil star 12 let, sem dobil očala, pa imel velike težave z očmi in težave tudi za, se pravi, za solzenjem oči. Otroc mali, spok zelo, zelo jasno čutijo, kaj se tudi dogaja v, ne vem, v hiši, pri sorodnikih ali pa v razredu, v šoli. In vidite, kakaj je reakcija, če včasih je res tako boleče videti ali pa če je težko videti, ali zaradi bolečine ali zaradi strahu, celo tako telo lahko reagira, da začne vid postopno slabeti. Ali pa primer damo lahko na sluho. Če nekje delate v proizvodnji ali pa doma, kjer nekdo skus kriči na vas, je reakcija telesa takšna, da začne sluh malenkost. Tako kot, evo, če eden kriči tukaj, naravno narediš kaj? On ušesa pokriješ. Če si včasih ne moreš ušesa pokriti non stop, začne pa noter znotri glave, naše misli, um, začne vedno, se pravi, manj zvoka spuščati v glavo. Zato verjamem, da je to tudi nagrada pri gospe, zato ker, vidite, večina nas radi kažemo, tam so oni krivi, pa tam krivi, pa tam, ali pa volja ni vesela do življenja. Če pa človek volja pokaže, vero v neke spremembe, iskrenost, željo, sploh pri sebi tudi kakje stvari posodobiti, vidite, kak se zadeve lahko čudežno včasih spremenijo. Ko ste to omenili, včasih se sploh ženske sekirate preveč zaradi ali teže prekomerne. Kak je to povezano s čustvi? Kaj je naša prva navada, ponovat prva misel, sploh ko smo pod stresom, kak takrat reagiramo? Da boš jedel. A veste izkrat, ampak če sem, evo, naprimer, zdaj pod stresom, ker na predavanje zamujem, pa zdaj pa, če se najem, a se težava reši stres? Ni, samo mogoče pa želodec imam. A veste izkrat, to je izvira, da mi v hrani stres probamo reševati. Večina vas ali pa vsi imate otroke. Kako reagirate starši ali pa stari starši, ko otrok mali zajoče? Kaj prva reakcija, prva misel staršev? Da je večinoma lač, ne tak? In mu date takoj nekaj v usta. Ampak včasih je otrok zmatran, včasih ima plenice za preobleči, včasih se zato dere, ker se starša ne, pričkata. In ker smo takrat mi, ni mogoče imel otrok toliko pozornosti, da bi znal starši zaznati, kaj dejansko rabi, ampak je vedno skozi usta, vsak stres dubo. Še mi kasnej, ko smo 50, 60, 70 let, jaz še vidim pri sebi, predavam o tem, pa mi je prva reakcija, ko je stres, hrana. Pa se pa ključ razum, pa čakaj, jaz ne rabim zelo hrana, jaz zelo rabim ali pogovor, ali rabim počitek večinoma, počitek, ali rabim sonce, ali rabim nekaj spit. Tako da je plus sploh v prekomerno težo gre hrana, če popoldne zvečer jemo. Zato, če bi radi tukaj, se pravi spremembe, popoldne zvečer ne jeste ali pa jejte zelo lahko hrano, se pravi zelenjavco pokuhano. Veste, kaka hrana je presna hrana? Surova, se pravi sadja, zelenjava. Jaz sem tako hrano jedel 15-16 mesecev, pred 10 leti. Sem vsak dan pojedel po 10 kil, 7-8 kil hrane. Ono gore, solata ogromna, sadne kupe. In sem v 2-3 tednih shujšel za 15 kil. Pa nisem sploh nič lačen bil. Nič. Preprosto sit skozi, pa samo od sebe so se mi stvari. Tudi zakaj govorim? Ker je, vidite, hrana, ki je naravna, ki je v naravi, sonce, vitamini, minerali, to je neki telesu zelo, zelo bliz. Bolj kot je stvar predelana, plus večina nas je že blizu 25 leta, pa 27 leta, blizu 30, je treba tudi malo paziti, ne, kdaj jemo, kaj jemo. In se da zelo pomagati tudi pri temu, da se človek boljš počuti. Naprimer, če ješ hrano, ki je z ljubeznjo pripravljena, danes je ena gospa štrudel prinesla zjutri, pa palačinke, če tako hrano, ko vidiš gospa, se sveti, pa te to hrano poješ, jaz prav opažam pre sebi, ono, ker, kot da sem prav spomnil se stari, ko smo včasih spili, sprijatelj, zdaj ne pijem že 10 let alkohola, ampak je prav, ono tak občutek je, prav tak visel si, ker je preko hrane to na sebe. Isto, če je hrana narejena, ta dec moj bila sem normalno, zdaj, taka hrana je boljš ne jest. Boljš ne jest. Je tak? Kot tak, ena take male bližnice. Tako da je super. Vidite, sploh, če znaš to še malo na head zapakirati, ne, to zmaga. Krasno. Človek bi mogel med sebe rad, ne bolj ko ostale, ampak tako ostale. En stavk pravi, poseben si, tako kot si ostali.
Zato prvo je treba tudi sebe, se pravi, sploh tisti, ki velikim tudi ljudem pomagate, to je avtomatsko veliko več napora, energije gre v to. Treba znati se spočiti. Imate doma bane, banja, kupalnica? Ne. Ena kolegica prav, ko se doma na kauču leže, sliši glas njenega že pokojnega očeta, ko se bo doma sam nežal, bomo tukaj delali, bomo sam nežal cel cajt. Ker so bili vajeni, da je treba preprosto non-stop garat, ko magarac. Ampak sploh za ženske, če želi biti ženska zdrava, rabi biti spočita. Boješ, da se malo zeha, zmatrana, kukor pa, da je napijeta živčna nervozna. Danes, vidite, bomo, ne, zato vzemte si cajt, bano, jaz grem dvakrat, trikrat na teden časih, za urca, dve, tri, pogosto. Bana, kaj pa delaš? Neč, kuk neč, neč. Zdravim, kak film pogledam na računalniku, mogoče koga pokličem. In prideš ven, prav čutim po, popolnoma relaksacija. Čist relaksiran. Rabite to. Ker vidite, za cigarete vsak ve, da niso bih pametni, jel da? Ama kaj človek išče v cigaretih? Kaj, kaj misli, da bo najdu, tako lahko rečem? So še kakve druge metode, kak sprostice? Če gledam, jaz sem v avto jogi, včeraj sem na močilniku spal, dol pri izviru Ljubljance. Grem v avto večkrat, če sploh, če sem na poti. Enkrat, dvakrat na dan, za 15-20 minut. Sprostitev. Na sonce, le, ko sem v šoli bil zaposlen, sem šel ob 12 na sonce za 20 minut. Sprostitev. Zjutraj se zbudim zelo zgodaj, 3, 4, 5 najkasnej. Isto, na ven lepo, sedeti se malo prebrati, kaj, kaj za pet, kitarca v roke, relaksacija. Na kosilo s prijateljem dobrim, čista sprostitev. Vsi to rabimo. Ne? V alkoholu tudi, en kolega mojega rad spije, pa vem, da je zelo dober človek, ampak se čas ne znajde malo s svojimi čustvi. Ne? In je, opazoval sem zajčka ima tudi doma, je tak zajčka vzel v roke, tak pet minut ga takole držal, pa takole se je z njim cartil. Zajčko. Meni je krstov zapršen na oči, ko vem, koliko včasih nesporazumov je, zato ker lahko bi drugega tudi malo pocartal, ne, včasih, ampak smo pogosto nespretni, kako pa spet si, kdaj se pa pride, ne, ali se kapa zlabute zvrati, isti si kofoter, ali pa kakaj, razumete, ne, drugega včasih umetavamo, za. Kdo pa je za naše čustva odgovorni? Je tak sami, ne, sami, sami. In tudi drugi, vidite, se lahko obnašajo zelo nesramno, ostro, ampak mi ne rabimo na to reagirati. Jaz tudi z otroki delamo vajo v šolah, rečem jim, dejte, užalite me. Ne? Kroz časi, kjer užaljen 20 let, brate, kaj so mi rekli, veš, kaj mi rekla, veš, kaj mi rekla, veš, kaj mi rekla, koliko je bilo taka. Imel sem sorodnike, ki, a se pravi, oče pa sin, sta si nekaj zamerila, pa niso bile, ne vem, neko nasilje, preprosto neke besede. Do smrti, se pravi, sinove, moji sorodnik, niste se red spravno. Zato, izredno orodje, sploh ta jezik naš, o, to lahko tako vse kada, to ne moreš verjeti, lahko pa zdravi, lahko zdravi. Ne pravijo za to in ne vklopite prvo možgane pri. Ja, tam, pa najboljš tam. Plus reče se, da sploh, če jezik pravilno koristiš, vsak od nas bo govoril avtomatsko, tih ni tukaj, ni, smo verjetno imamo, kar radi govorimo. In govoriti resnične besede, pozitivne, smiselne. Če to počneš avtomatsko, bo je tudi misli bila v redi. Čim več govoriti lepih stvari, pa mozak, zato pa zjutri dan zgodje začeti. Kdaj ste se kot otroci, kdaj so se vaši starši zbuje? Ne, ne vpraš. Jaz sem pred detko babici spal kot mulo, sta bila, ne vem, ob štirih, pol petih je bila že posla prazna. In sta tudi zelo zdrava bila, zadovoljna, mirna, nasmejana. Zdaj vam priporočam, če bi radi čustva, malo lažje se naučili svoje obvladovati, zgodje probite dan začeti. To je skrivnost menihov, v vseh kulturah menihi se zelo zgodaj vstajajo. In zjutraj, kaj delajo, probajo si malo možgane zbuditi. Možgane pa srce zbuditi. Če se pa jaz preslinim lepo ob osmih na občino, v službo nekam delati, cel zaspan, nekakav lačen, nervozen, bo pa dan najverjetne kakšen čudežen, ali zna biti dan ono, skus neki. Tako da to. Povejte, kjer okol čustvo, ki je po vaše negativno čustvo. Ker smo napisali parih v naslovu, ne, jeza. Je za strah? Zamera. Ok. Gremo po vrsti, se pravi, ste rekli jeza. Kak bi reagirali, če bi, zdaj tukaj jaz, evo, ne vem, vašega sina, vašo hčer, vaše vnučke, zagrabil pa bi ga tam nekam vlekel ven, pa bi ga, ne vem, čez uho. Kaj bo te rekli? O, aleluja, lepo, da si prišel, še bolj ga daj. Ali bo te rekli? Si normalen? Kaj pa s tabo? Da te ne vidim več na Gorenjskem sploh. Gorenja vas, Gorenjska, vstop prepovedan. Boš jezo pokazal, je tako?
V situaciji, ko je to treba narediti. Ne? Hkrati pa, če se pa jeziš... Ne, da zamerim, sam dam kot primer. Lete, najrajši pridem spoh v ta predel. Če že opazujete geografsko, Gorenjska ljudje preprosti, hvaležni, naravo imate tako zelo čisto, veliko ste na zraku ponovati, se to draže na tem, da ste malo bolj preprosti, taki naravni. Na obali so ljudje spet malo drugačni, ne bom zdaj rekel kakšni, prek morja spet malo drugačni, na nas okolje zelo, zelo močno vpliva. Na vzhod, bolj ko greš proti vzhodu, bolj so odnosi povezani, pa bolje materialno nižji standard. Bolj ko greš proti zahodu pa jugu, bolj so odnosi krhki, neosebni, pa bolje materialni standard, visok. Tako da je malo usput. Drugač pa jeza, če se pa jezim zdaj zaradi, ne vem, zaradi vremena, je znak, da je le vreme takšen kot je. Če se jezim, ker sem prišel na napačen kraj predavati, ej prijatelj, naslednjič tega si ne provošči. Spet se pa vsakem nas zgodi. Če se jezim, ker mi je tam rekel nekdo, da sem idiot, le včasih obnašam kot idiot, resnica, kačem zdaj se zaradi tega sekira. Če se jezim, ker so tam na drugem koncu sveta ljudje med sabo, se prav bojujejo, lahko to jezo probam v žalost ali pa v reči, moramo še več predavati, še več probati radi imeti drug drugega, da bo to se tja čutilo do Gaze, pa do Rusije, predvsem do Amerike. Ne? Če se jezim, zaradi česa še? Bite kar nekaj tak, ne? Ok, ker smo žaljeni. Zdaj sem rekel, dajte me, užalite me. Užalite me, kar ko lahko uporabljate. Lahko frizuro, lahko obleko, obutev, poreklo, zobe, nohte. Ampak vidite, to zaradi treninga, da probamo videti, kako reagirati na žalitve. Ti si taka budala. Ne? Kaj sem? Tudi gledajte, če mi vsaj malo na to reagiramo, kaj na meni reče, je to, da vsaj malo tem verjamemo. Zdaj, če bi mi rekel, jedan, ti si Andrej, tak, ti si bicikl. Bicikl? Ali pa ti si tak, ne vem, ti si lezbika, recimo, čuden primer. Pa čaki, nekako malo čuden, bolj, kaj moško trumo. Ti si, ne vem kaj še. Ne? Ti si debil, lahko rečem, le, uprosti, včas se res obnašam kot debil, če sem iskren. Večkrat dam primer, kot, ne vem, evo, kot otrok sem vrgo petardo čez okno, na blef. Lahko bi nekomu na glavo vrgo, sem ja na avto vrgo, je šajbo, puf. Plus termos, ko sem dal velikrat gret na šporhet, vete, kaj se je s termosko naredil. Ni bil glih postopek za Zoisovo štipendijo, je tako? Pol, ne vem, če bi mogel avto kaj šraufati, nimam teh znanj. Bi lahko rekel, grdo eden, ne, sicer pa teh besed ne koristim. Ne. Zato, lete, če mi ne čutimo, pa ne vemo točno, kdo smo, kaj učijo vse kulture stare, vse religije, lahko tako rečem. Da smo vsi mi čudoviti, vsak posebno, vsi božji otroci. In če tega ne vemo, če tega ne čutimo, ko živimo, bomo verjeli takle okrog nas, ko pridejo razni junaki pa junakinje, in nam čudne besede govori. Ne. Tako da. Plus tisti, ki druge žalijo. Kaj mislite, samo je fajn, uživajo ali trpijo večinoma fest v življenju svojem? Seboj, da se zagovorim. Sabo probleme, zato se čutim do takih biti. Če te, nekaj prej mi je prijatelj rekel, tisti, ko so fest nekoga probajo blati, žaliti, je znak, da imajo sami nerazpucane stvari, glih s to stvarjo, zaradi česar blatijo tega človeka. Ali pa če vas. Čas je fovšija, za večino kritike se fovšija skriva. Vidite, zdaj nihče ne kritizira Ukrajincev, že dve leto pa pol, odkar je vojna. Nihče. Koga pa kritiziramo čas? Bogate, politike, lepotice, zihar je plastična, na pozicijah, zihar je naštiman, ne, veze. To je malo fušija v tem prisotnosti. Zato tudi eden, ko to pozna, ve, a tukaj imamo mi vsi različne stvari za naučiti se, drugim pa odpustiti take male neumnosti. Probati vse kot vnučke vaše videti. Če vas vnuček malo žali, babica si misli, lega, kje si pa to slišal, pa dej to so bedarije, kaj pa to poslušaš na umnosti. Tako tu, če odrasel človek to reče. Ne? Ne? Še kakšen primer? Jeze. Čist praktično, ko se nekaj zgodi. Če ni fušije, pa za vse dost. Zato, ljudje, ki so taki, trpijo večinoma zlo. Najbolj trpi zaradi fušije tist, ko je veliko malo vse. Ne? Tist, ko ima. Zato, kaj delati v takih situacijah, sočutno v takih ljudi biti. Prvo, kar je ne se jim izpostavljati preveč. Reče se, da nikoli ne boš rabo trpeti v odnosih, če slediš tri stvari. Ko srečaš naprednejše od sebe, ali uspešnejše, bogatejše, ne vem, bolj zdrave, ud se od njih,
Praviš, kaj ješ, kako počneš, kako razmišljaš, kako si prišel do take izobrazbe. Mi večinoma radi malo pokritiziramo. Ne? Ja zdaj zihre, ne vem, zihre, nekaj si hitro razmislimo. Prav drugo, s tistimi, s katerimi smo štric, recimo v zbornicah ali po firmah, na mest, da tekmujemo za boljši stovček ali pa za... pomagimo se med sobom. Pravi, tisti, ki so šipkejši od nas, ne, taki probiš ščititi na mest, da jih probaš izkoriščati. Tisti, ki so pa žleht ali pa, ne vem, ljubosumni, zavisni, do takih se, taki se pomakn, pa z distance probi biti dobronamerni. Ko jih vidiš takrat, še predno uspejo pa začeti govoriti hitro, kek se usta porin, lepo celo pest kekso, o, kak te lepo vidi, probi te palačinke domače, lej, kak se pine, povej, ko bo hotel kaj začeti, go, spet lepo eno, malo zahec. Ampak probati vedeti, da to je del sveta, v katerem smo se znašli. Vedeti, ta svet ni rajski planet. Probimo to vsaj v teoriji imeti. Da smo tukaj vsi mi pacijenti. Malo se čudno sliši. Ne? Jedno se uči enega, jedno se uči drugega. Jaz probam tako tudi ljudi videti in sebe tako videti. In tudi lažje sebe, pol, če naredim kaj narobe, vem, da jaz se učim. Sem, imam še kar rutko, čeprav se mi ne vidi. Se učim kulture, se učim. Jedno se je naučil pa že več, drug se je naučil pa malinkost manj. To je znak velikega osebnega nezadovoljstva. Zavist pošija. Ne? Potem, rekli ste, da je strah slab. Dajte primer, kje bi bil strah slab. Ne? Jaz, ko sem bil mlajši, tudi govoriti nisem mogel normalno. Ko je bilo treba kaj javno povedati, tako sem začel govoriti. Padel sem v nezavest v glasbeni šoli. Preprosto od strahu. In so rekli, pa ne bomo ga več na nastopil, to ni za njega. Danes več ljudi, kot ja rajši govorim. Ne? Zakaj vas potušem ni strah, ko pojete? Vjeruj v ljubav, jer ljubav je sve. Vjeruj v ljubav. Ni neke treme, ni tako, da bi se ti glas trija svetko. Pa ko priješ pa pred narod, pa... Je tak zelen, bled, trd, kamen. Pence začne kjer. Ker preveč razmišljaš, ko prideš pred ljudi, kaj si bo narod mislil. Kaj če se kaj zmotim, ko napovem tle gosta? Na rojstni dnev, kaj če kaj narobe povem? Pa hvala Bogu, narod se bo smejal, če kaj narobe poveš. Boš takoj sprostila ostale. Ja tak? Vete, večina naših problemov bom direktni iz našega ega izvira. In če mi na nivoju ega dojamemo, da smo, naredimo velikrat kaj narobe, da se zmotimo absolutno velikrat, da nismo popolni, kar se tiče postopku, naredimo zmeri, vete, zelo kaj narobe. Edno telo, edno popek, ne, ven edno popek noter, edno bok je širok, edno bok je oske, edno hrbtenico tak, edno ima tak, edno lice polne, edno take, ampak ni to fajn, da vsak malo drugačen. Ne? Tako da, to, plus česa vsega nas je strah. Če me je strah, da me bojo policaji ustavili, pa cel gotov se tle vozim po Dolenski, jo, da nam rekli po Dolenski spet. Me je strah proba povedati, ej, prijatelj, ni to za preveč, spoh pa ne za v avto iti. Pa če me je strah, česa še? Česa nas je vsega strah? Zanimivo, osebe, ki se zelo bojite za vaše otroke, kar naravno mame, mame, res mame, tete, babice, takim otrokom se dogaja do 9-krat več nesreč napravo ostalim otrokom. Kaj pa pol boljšega od tega? Imate kako boljše idejo? Lahko primer daš, namesto da otroku rečeš, pazi kako boš vozil, pazi kako boš tam, rečemo, sine, sposoben si, raja te mam, super bo, sem prepričan, da bo super. Ne? Malo tudi spustiti, niso, vidite, niso stvari vse v naših rokah. To je strahom zelo povezano. Plus poznate kazga, da je, da nima kaj jest, da nima kaj pit, da nima kaj žvet. Da je to rekli brezdomci, klošari. Jaz verjamem, da ne bi rabil nihče na klopci spati. Preprosto, kam prideš, ne vem, ko, evo, k menihom kakim, poveš, da si pripravljen nekaj tudi narediti čez dan tam, posodo pomiti, skuhati ali pa oprati, pa te bo izveselno sprejel noter. Ampak bo treba nekaj malega za to narediti. Nekaj malega. Je tako? Tako da, strah še pred čim? Pred boleznjo, sploh tisti, ki smo že zboleli, ampak ki imamo to izkušnjo, po strahovih človekih poznaš njegovo preteklost. Eden, ki recimo ga je punca prevaral, pa žena ne bo se bal, da ga, ne, oziroma ki ga ni, se ne bo tega bal. Ali pa eden, ki ni se nikje nos razbil, se ne bo bal, da si nos razbije. Po strahovih veš česa, ne, kaj človek doživel v življenju. Ali pa priča česa je bil. Tako da, česa nas je še strah? Mnenja ostalih? Kaj bo drugi rekli? Kaj bo drugi rekli? Kritike. A poznate koga, da ga narod ni kritiziral? Pa vsazga, mati Tereza. To so cela gibanja kritizirajo.
cela gibanja, pol so filozofe, cela gibanja. Jezus Kristus, a je živel, a ni živel. To so, ni da ni kjerga. Čisto vsazga, čisto vsazga. Igravce, predsednike, mame, čisto vsazga. A zdaj pa mene ne bojo, kaj? Mene pa ne bojo. Odkar sem doživel, da sem ljudje strašno grdo kritizirali. Fej, res grdo, sem se želel celo preseliti, tukaj je bilo težko, psihično. Od takrat naprej, ko sem dal to malo skozi, rabil sem 2 meseca, 3 projekte Andrej, da jaz malo se spravim urjet, videl sem, da če ne bom šel med ljudi dobre, bom preprosto lahko na tableti pristanem. Sem se sedel v avto, sem se pelil čez par držav. Ko se je že vojna začela, sem šel v Rusijo, ker imam gor res dobre prijatelje, v Sankt Petersburgu. In sem bil pred njih 3 tedne. Projekt Andrej, sem se, dobra hrana, dobra družba, kopanje, predavanje, muzika in se prišel nazaj, takle. V Sloveniji sem bil pa šokiran. Dan danes, če mi tukaj, zato rečeš lahko karkoli, pa se me to ne bo tako dotaknil. Ker sem na en način upam, da te zadeve malo prebavil. Tako da, vete, kako so Matija Gubca se znebil, ker je bil malo preveč politično aktiven. Matija Gubec, vodja kmečkih uporov. Veliko so, to so večinoma bolj ženske, če so bile sploh, če so bile inteligentne pa lepe. Vidite, ladan primer, kako je včasih, to so sploh, večinoma je kvazi duhovščina ženske zažigala. Zakaj? Ker so bili v celibatu prisiljeni in ko so videli lepo žensko, pa še pametno, kakaj je reakcija pri moškemu? Všeč. Vete, kjera lasnost je za tem, da so take ženske zažigali? Kjera lasnost smo prej v njej govorili? Zavist. Zred zavisti so pametne ženske zažgane. Rajko, da jo vidi, pa da bo pohotnik jo vidi, boljš, da jo zažgemo. Tudi je samo malo kot zanimivost. Ne? Drugače pa razčetvirili so ga. Razčetvirili. Ne? In tudi mi, če probamo zdaj, da ne bo nikoli nobene kritike, draga ekipa, zmeri bo. Zato probati biti všeč intuiciji svoji, to je glavno. Intuicijo vsi imate, samo čas jo ne poslušamo. Intuiciji, to je to, tem biti. Pa imeti dobre prijatelje, ko ti znajo tudi reči, tej tam si šla malo predeleč, malo predeleč, tako imeti malo za svojo, da se malo vidiš, kje si. Ne? Ne pa drugim probati preveč strezati. Ni bilo še nikoli uredi. Ne preveč, biti dobronamerno, ne pa z občutkom. Ne? Vsiljiv pa sploh ne. Potem strah pred smrtjo. Dajmo roke gor ali pa noge gor, tisti, ki ne bomo v roku 100 let imeli pravka s smrtjo. Ne? Ne? Zaprav vsak od nas bo, nekako bomo, ono, hočeš, nočeš. Zato je tudi treba biti malo to raziskati. Kak so na smrt gledali Sokrat, naprimer, poznate njegov primer? Vede, kak je on šel iz tega sveta? Sokrat velja za znanega filozofa, ne? On je ves čas zagovarjal, da duša je večna, pravi, kar isto tudi religije učijo. Da duša ve, telo je, ono, ima svoje pomankljivosti, rok trajanja. Da duša pa večna. On je celo strup spil, ker je govoril, da je se prav telo mine, da duša pa ne večna. Je spil strup, zaradi ker je vel, da bo umrl. Sicer ne tega imitirati, ponavlja za njim, ampak poanta je, da je bil polno prepričan. Če ne bi bil, ne bi tega upo narediti. Sem prepričan, ne. Zato eden, vidite, ki tudi ima to spoznanje, ki zna malo tudi čutiti to, pa živi malo iz srca ali pa iz duše, se ne bo to gobal v določenih stvari, ki so danes preprosto vse prisotne. In sploh opazujte naravo strahu. Ko nečesa nimaš, se bojiš, da ne boš tega dobil. Ladamo primer, ko nimaš službe, strah, da ne bo službe. Med ne bo službe. Po, ko službo dobiš, da je česa strah. Zgubi službo. Po, ko novo službo, pa se zgodba spet ponovi. Ko si samski, te je strah, da te ne najde kjera. Ali pa, da ne boš samski v stoci življaje. Po, ko si z nekom ne, skupi, te je strah, da ne boš se izgubil. Ko si brez otrok, kaj če novom otrok mogla imeti, ali pa vnučko. Ko vnučki pridejo, celo večnost, ne? Ono te skrbi, te je strah. Zato ste pazili nekaj, ne? Non stop v strahu. Kaj pa zdaj boljša opcija od tega? Kak pa živeti zdaj, če je? Kak pa zdaj, tako ne, kak pa? Tako da je preprosto karkoli življenje prinese, aktivno, super, fino. Hvala vam za obisk, še enkrat. Se vidimo naslednji. Tako. Dobro, pravite pa. Srečno. Hvala vam, ker ste prišli pa vabljeni še novembra. Zdaj pa uživite naprej. Tist je meni enkrat rekel dole, dolenc. Je rekel, kako je dobijal. Za dober nikoli nam se kadi. Resnica. Vsi lajajo, karavana gre pa dalje. Evo, karavana gre dalje. Uspešno pri projektu Marija, veliko uspeha.
Ne, tako ne. In tudi vi, vsak od vas, ta projekt, malo drugač ga lahko imenujete, ne, verjetno niste vse Marije. Zelo važna stvar. Probati na sebi nekaj delati. Na sebi. Tako da, zato, vidite, kar življenje prinese, na svet pridemo kakšni. S kravato, s kufrom, z ogrlico znano. Nagi, sluzasti celi, ono. Ne, to mame bolj vete. Gremo, tudi kaki. Ne, ne kukor nas zrihtajo, malo našminkajo, da boljš izgleda. Vidite, mi pa vmes se pa sekiramo na polno, tam kako on tak. Zato jaz probam trenirati, živeti kukor, da sem nak. Zapravo to pomeni, da ne skrivaš sicer ničesar, ne zdaj v smislu, da im zdaj nak odupam, ampak probam vedeti, da skrivati ne moreš pred ljudmi nič, lagati ne moreš to nikomor, sploh sebi ne moreš lagati. Tak živeti. Čas sem imel stene steklene. So vsi videli, kaj se kje dogaja. Nas imamo pred stenami granat, minsko polje, cucki, ograje, narod noter pa kao smo za sebe, pa drug drugem časih probleme delamo. Zato to strahom predvsem povezano, ta strah pred smrtjo je strah vseh. Zato probati nekako, eni radi reči o temu, strah je smrt ega, da nekako probaš ta svoj ego, to pomeni, narod govori, kar pač govori, gremo dalje, jaz sem delal tist, kar je treba, dal mi se od sebe, piči dalje, to trenirati. Še kakšen strah? Hude bolezni. Evo, kak se ga lotiti? Tudi? Ker sploh večina ljudi, ki ste taki, ki ste, imate zelo dobre sposobnosti, vodstvene ali pa tak organizatorske, to so toh moški, ki to tega večinoma bojijo, da bi bili drugim v breme. Zdaj, da bi drugi meni z nami, ne, strah pred nemočjo. No, jaz sem to doživel, ko sem bil star 16 let, sem bil popolnoma nemočen, ljudje so me nosili na WC, nisem mogel nič oblačili, so me preoblačili, nisem mogel se premikati. Ampak lahko mi ta strah pokaže, da probam biti zelo, zelo pozoren pri tem, da zelo zdravo živim. Ne v smislu zdravo zdaj, da fanatično, ne vem, da ono, ne vem, se skrivam pred, ampak da probam na vseh področjih živeti, kar se da zdravo. Ker tudi, lete, človek ne bi umiral ali pa ta svet zapustil, ne zaradi bolezni, ampak zaradi preprosto, tako kot se, ne vem, tako kot se kaka stvar znuca, preprosto, ono, sto let, preprosto ugasneš. Ne? Zato vam tukaj vas prosim, dajte v svoje zdravje več vložiti. Zdravje fizično, psihično zdravje pomeni biti v dobrih krogih, emocionalno biti med ljudmi, kvalitetnimi, srčnimi, duhovno znanje, duševno, iti v naravo, znati se sprostiti, imeti nek cilj, smisel, življenje važen, odpustiti, zelo važna zadeva, ste prej omenjali. To. In sem zihar, da se vam lahko neverjetno zdravje poboljša, še že tako vam, verjamem, predvsej dobro nekaterim funkcionira. Bote videli? Eno od tem, na kjer tudi lahko enkrat predavam, če želite, je 21 naravnih zdravil, imamo tudi lekcijo, tudi na YouTube je že posneta, če radi, kaj poslušate. In sem zihar, da se lahko 50% stvarim 100% oddaleč izogneš. Tako da, en kolega moj v Parizu, zdravi, hrana zdrava, počitek, regeneracija, plus ljudi uči potrpežljivosti, hvaležnosti, spoštovanja, za sebe se postaviti in ima ljudje neverjetne rezultate. Neverjetne rezultate. Ker vidite, lada me primer. Sam, če razmišljaš, če začnem jaz govoriti o torticah, o slaščicah, o kremšnitah, o pici. Imamo hitro v usti slino, ste opazili. In na enak način v telo ali neka jeza, poznate rek, mi gre na jetre, poznate pregovor. Pol od strahu se je po delu, po lulu čas rečejo, na ledvicih se sploh strah prekomeren odraža, na govoru, kot je strah, težko kaj povedati. Ne. Se zataknemo v grlo. Potem človek zelo veliko skrbi, migrene, na migrenah. Ne. Zato je treba zato higieno redno skrbeti. Celo po 3 dneh en učitelj uči, da če čustva v naši glavi držimo, po 3 dneh del našega telesa postanejo. Eno od tem, kjer je tudi rad govorim, je kako na naše bolezni vplivajo čustva. Sam testiral na raznih organih, videl kako. Odkar sem pa na to bolj pozoren. Da se ne jezim po najpotrebnem, da ne zamerim predolg, da ne vem, da nisem fovš drugim, če ni res treba. In je... če tukaj hitro vam uspe rešiti, to je zmaga, ne, to je zmaga. Ja, tako se malo, ne, čas vzeti.
čas. Mi pa čas kar tako strune na petih hodimo. Vazi mi rekla, pa to. Bremzat. To pomeni, da živimo, reče se, reaktivno, brez da bi razum koristili. Tudi šteješ meni, da razum vključiš. Kar je pa prej, je pa vse na živalskem nivoju. Ne same emocije, sam, ne. Človek ima razum, čas ga pa ne koristimo. Potem, kjero čustvo ste še omenili prej? Se pravi, žalost ste omenili. Kje bi bila recimo žalost negativna? Transformacija žalosti. Če sem žalosten, ker sem prizadel človeka, dej, ajde, v bodoče ga ne prizadeti. Če sem žalosten, ker sem, ali pa ker en drug žalosten, prav zaradi mene, pa spoh ne vem, kaj sem naredil narobe, ej, kdo je za naše počutke odgovoren? Čas nekateri bojo probali na vas odgovornost za svoje počutje. Zaradi tebe se slabo bolj, zaradi tebe. Če ste kukrat tuk, če imate lep odnos z njimi, reči, ej, kdo je za naše počutke odgovoren? Ja, kdo? Sami. Se pravi, kaj me tlezi neki, s prstom na mene, kažeš. Poprosti, če sem pa pregroba, preostra, ampak ne gremo dalje. Pa če si žalosten, zareče se še. Ti ima zelo zrasto gor na čelo. Zelo izgube. Ok. Jaz sem... Nekaj ok. Kaj je za naprej? Če ti nekaj ne uspe? Greš naprej. Se še bolj potrudiš. Če se zaradi izgube, moja mama, draga, je izgubila v enem letu, leto pa pol. Svojo mamo, se pravi babico mojo, dva brata, pa sta bila oba relativno, ne vem, 35 pa 55 cirka. Bratranc moj, 29, 30 nekje, otroka malega imel, eno leto starega, še manj, pol leta. In sestri in mož, v zelo kratkem času. Zdaj pa to žalost lahko preprosto, lahko je to kronično, lahko pristaneš nekje na nekem stolčku, pa rasturam do konca življenja. Lahko pa to transformiraš, da si za te, kjer smo še tle ostali okrog, da si posebej hvaležen za njih. Posebej pozoren. Da ne spet, da sam čakaš, daj bo pa zdaj tega vnesel kam, ampak da je preprosto si posebej pozoren, hvaležen za to, kar imaš. To. Sploh tukaj se dame, ženska, naravno, veliko globlje te čustva čutite. Veliko globlje. In žalost. In zato veš, še posebej bote na to pozorne, da imate družbo, kjer lahko to lepi stvari govorite. Čas je imela vsaka družina, ali so imeli patre svoje, kamor so šli, vsaj enkrat na teden malo poklepetati. Ali so bili možje neverjetni, da so znali tudi pomeriti, stisniti. En prijatelj moj, ko se na njega žena, ko začne biti malo nervozna, počaka, da se na njega zdere, ko se zdere, in reče, a si hotla še kaj reči? Ali je to vse? Tak iz ljubezni to reče, ne v smislu shodila. In ona se v momentu pomiri, zelo hitro se pomiri, in je tudi zelo, zelo zdrava. On pa ima tudi status pri njej zelo, zelo poseben, ker vidi, da ima poleg sebe zelo stabilnega pa dobrega moškega. Zato, lejte, je zato tako važno vedeti, da tudi vidite pri tej izgubi. Jaz probam to, evo, trenirati. Od malega nisem takšen bil. Ko sem prvič pri 12-ih pomislil, kaj bo, ko bom prvič, slučajno, če mama, oče moj, rad jih imam še zdaj, če se kaj zgodi. Jaz sem dobil tak napad tesnobe, tako da sem se začel dušiti. Fejs dušiti pri 12-ih. Dan nas pa probam trenirati to, da vem, da v tem svetu lahko vsake momente zgubim. Ali govor, recimo, ali vid, ali sluh. To vem zato, ker sem se pred leti zbudil zjutri. Prejšnji dan sem imel trening rokometa, no, ni deni, cel dan šport. Sem se drug dan zbudil, nisem mogel hoditi. Spravo sem čez noc zgubil praktično zdravje celo. In približno vem, kako to zgleda, kako hitro lahko to pride. In zato tudi vem, da vsake momente lahko se zgodijo, ne, prednosti. Bom pa jaz s tem, kar imam, ne, ali lahko hodim, se pravi, dok hodim, bom probal hojo uporabljati. Če ne mnogo odpovejo, bomo probali z rokami ali več delati. Razumete, zato probati. Ta svet je, en učitelj rad reče, da ni za džentlmene. Zakaj? Zato, ker je zelo oster za ljudi z mehkim srcem. Moj sestri je rekel, zanimivo, en astrolog, je rekel, Sara, ti nisi taki ljudi vajen, ak so na tem planetu. On sicer malo drugačno filozofijo sledi, je rekel, ti si blanik, ti si bolj vajena drugačnih ljudi. Na tem svetu so pa veš, taki smo malo, ono, vsak malo bolj na svoj red preveč gleda včasih. Ne zdravo v smislu sebičnosti. Ne. In je rekel, zaščit se tako, on je rekel, drž se bratov, ne, smo si malo sorodni, ne, tudi po karakterih, pa probi razumeti svet, v kjerem si, da ne boš po nepotrebno trpela. Lahko še dam neki primer. Zakaj nam tako v filmih različnih, ne vem, kjer vidiš res ljubezen, neverjetno, jaz se spomnim hitro na Schindlerjev seznam, poznate film. Jaz enk sem ta film gledal parkrat, me je sesu, ker se je res tak globok film, plus resnična zgodba. Še par ostalih filmov.
ko vidiš res nevrjetno dobroto, takrat ono solzo potočiš. Poleg kje je kaka, sploh to, kaka pesmi, za večno, to, da, ženska za večno, za večno, za večno. Meni sicer v glavi je vedno to, ki špila, kako za večno, če pre, več kot 100 let, jaz ne moram ti lagati za večno, če vem, da bo čez 100 let to minil. Ampak hočem poanta da, da je, kadar smo v stiku z ljubeznijo, z večnostjo, nekak nam srček tak zagra. Prav tak nekak, kod nek, neko globino nenavadno človek takrat začuti svojo. Veste, zakaj je to? Ker so to lastnosti duše, se reče. Da je duša ponaravi večna, srečna, ljubljena. Svet, kjer pa smo, je pa kot neka, ne vem, če poznate izraz demo verzija, igrce, računalniške prednjih prodajo, naredijo najprej čisto tako kratko, ne, tukaj, da čisto lahko samo malo par stvari izprobaš. Zelo omejeno vse skupaj. In nam tukaj je ta svet čisto malo... Zdaj, ne govorim to, da bomo zdaj komi čakali, da ne vem, kam grem, ampak da bomo probali razumeti, s čim imamo pravka, pa da vemo, kam izpohrabimo. In vsak od nas rabi dobroto, ljubezen. Pa ne, da nekaj zdaj traja, za 20 pa človek gre. Zato trenirati, jaz se zanimivo sploh ne poslovim s vami, kam grem na kakve fešte, se nikoli ne poslavljam. Samo nekaj zgenem, a, fešca ni več. Ker verjamem, da z vsemi osebami okrog sebe smo skupaj. Tudi če zelo je kolega v Novem Rusi, smo vse, smo skupaj. V smislu, v srcu tak, se čutno. In tudi verjamem, da nihče nikoli ne umre. To je spet, verjamem, da je to res, zdaj če komu ni to tukaj blizu, ampak odide. Nekam drugam. Nekam drugam. Tako da, vesel sem, da imate mehko srce. To je zelo dobro, da ima človek mehko srce. Ampak mehko srce, modrost pridobivite. Da vas ne bo svet preveč poškodoval, preveč načel. Še kako čustvo, ki je po vaše negativno čustvo? Katero koli? Zamere smo prej rekli še, zamere. Kaj, ko mi zamerimo drugi, malo ko drugi nam. Ko drugi nam, je tako? Ok. Zdaj vidimo, kak je občutek, ne? Naprimer, ko drugi nam zamerijo. A bi vedeli mi... Lada men primer. Mene so, evo, dal sem, ja sem prej že tle povedal, eni so me fejst nekaj časa kritizirali. Tak, na suho, na blef, za stvari, ki niso točne. Pa sem trpil tak dva meseca, res mi ni bilo lahko, ono mi je bilo res težko. Pa sem se poprašal čez čas, pa čak, zakaj se to za meni dogaja, kaj se moram tukaj, kaj bi se tukaj jaz naučil zdaj. Pa sem pa opazil, da jaz druge tudi včasih prehitro, sodim, se pravi človeka vidiš, ali obleko, ali avto, ali govor, ali pa takoj sodiš človeka. Zdaj, ko čaki, ne, mogoče to nekaj prav, ne, in ko sem čutil sam, kak je kot drugi mene, na, brez nekih, brez znanja, sodil, sem rekel, bom jaz drugih še malo bolj bil, ne bom hitro, neč na meni sklepo delo, ne, nikoli ne veš, kaj se skriva za čim. Drugač pa, vidiš, ko drug nam nekaj nekdo zameri, lahko čutiš, kak je to grdo, kak je to, mislim, kak je ne, lahko rečemo nepotrebno. Nepotrebno. In mogoče mi manj stvari drugim zamerimo. Drugač pa, če želiš nekomu odpustiti, rabiš veliko moči. Veliko moči. Nimajo pa ljudje take moči velike. Nimajo. Jaz sami nisem marsikdaj zmogel. Zato sem šel med dobro družbo, nekako malo na tank štelo, na filat, se pravi, energijo lahko tako rečeš, da sem lahko nekomu odpustil. Ne? Jaz sem imel sorodnika, ki se je, se pravi, tako sta zamera do njegovega očeta, je dejansko ta svet zapustil, ta sorodnik, brez da bi se pobotala. Pa sem jaz to isto osebo srečal, se pravi, na bencinski pred leti. In imela sem pa tudi pred leti en tak mali zatik, jaz sem prišel na obisk, gnoj, filat, v času, ko sem hotel vrtnar biti, kar naenkrat. Pa mi je rekel ta gospod, ko si bil otrok, si tukaj v betu, si res tukaj v betu, tole zdaj ni pa zan kamer. Kva tle zdaj bata škorne, pa diplomiran politolog, ti pa zdaj bata škorne, pa drejako krok voziš. Jaz pa nisem tega preveč zameril. Meni, da človek imel druge pričakovanja mogoče od mene. Po pa srečam tega možakarja po dveh, treh letih na bencinski, tako ko ga vidim, jaz sem čist pozabil, da smo tisto vem, kaj vse prej imeli. Grem, stečem do njega, objamem, on je pa kar utrpno. Tako utrpno, pa mi je bilo jasno, kuk zdaj to, pa ga pogledam, iz oči pa solze. Solze. Pa takoj nisem dojel, zakaj gre, pa sem se pa doma spomnil, zakaj šlo, ker je on mislil, da bom tudi jaz njemu zameril, mogoče podobno, kot je ta drug gospod mu zameril pred leti, je ni mogel dojeti, ni mogel kar verjeti, da je bila ta stvar pozabljena. Ne? Zato, ja, tudi zamere, verjamem, so nam lahko še pomoč, da smo še nekako bolj pozorni pri tem, da nikoli nobenega ne prizadanemo. Kladem v primer, lahko nekaj govoriš,
Nekdo en insert nečesa sliši, pa ti strašno to zamer. Zato, da si pozor, nikoli za hrtom človeku govoriti. Ne. Tak da. Ja, in tudi zamere, verjame, so lahko celo koristne. Sovraštvo lahko da reče nekdo. Sovraštvo, zakaj je sovraštvo dobro? Dajte kak primer. Kak je počutek, ko nas sovražijo? Ono ni glih dobro, jete? Zdaj lahko spet mi pogledamo, da nam nikoli noben ga sovražili. Tudi recimo fanatiki religijski, ki delajo teroristične napade. Oni to delajo zato, ker so preprosto, nam rekel, da so zavedeni, ampak moj preprosto, ker nima znanja pravega, ker misli, da bo s tem neko, to je neumnosti. Bog vede, tudi prvo človek, naivn človek, ne, nikoli sovražiti noben ga, to ne je potrebno. Ne. Še kako čustvo, ki je po vaše negativno? Če ste pod stresom, prijete službe doma ob štirih, pol doma še štalo za porihtati, za laksati v vinograd, nučke preoblečiti, raufing spucati, plušt tle po Gorenji vasi. Kam vam probate stres povedati? Nedekle moje, prosim te, pauza. Pauza, bremzi, rekvrt stoplice, sauna, pojsla. Ne. Zato to ta stres, verjamem, ne, ne more biti nojno slab. Kako? Preobremenjenost. Tudi večina ima preobremenjenost. Za pri vas sem pripričan, večina stresa preobremenjenost. Za nekoga drugega stres pasivnost. Nam sem nekje že gostoval zjutri, ker je stres zaradi pasivnosti, ker večino časa takle sedijem. Zato smo različni. Vidite, zdravilo za to pa je ravnovesje. Ravnovesje. To pomeni delati in počivati in zabavati se in pohecati se in splesati in ne, Na redni bazi, vsak dan. Jaz, odkar sem to malo boljše uspel vzpostaviti, fantastično. Grem športat, dvakrat, trikrat na teden, tenis rad igram. Grem plavat rad, kadar je možnost. Spočijem se, dobro hrano, to ne pozabim, redko pozabim. Pojem rad, kitara, knjiga rad berem. Vzamem si čas jutri za sebe, za dušo, preberem nekaj ali pa mantra rad pojem. Eni se pomolijo, eni se sprehodijo. Vsak dan. Na dopustke hodite. Jaz imam kolega, ki sem jih vprašal, kam na dopust hodite. Bil sem zdaj pri njih na Mađarskem eno skupnost, kjer živi 150 ljudi skupaj, zelo preprosto. Krati pa zelo bogato, obilno, z naravo. Sem vprašal, kam na dopust grete, so rekli, kak dopust? Ne, razumete? Da so na dopustu skozi. Delajo tisto, kar jim je všeč. Torej, eden, ki je učitelj v tej vasi, dela kot učitelj v šoli, ena, ki je vzgojiteljica, dela kot vzgojiteljica, en, ko je hišnik, skrbi tam za žlebe pa za te zadeve. Otroci imajo družbo fantastično. In so, jaz sem tudi, recimo, ko praša, kam greš na dopust, pa to je meni zelo dopust. Predavanje od treh, petih, sedmih, kuk, to je meni fešta. Fešta, labi imel še večer še enega, če bi potrebno. Zato to je zelo važna stvar. Največ stresa dokazano je ob ponedeljkih zjutraj. Dokazano. Kar lahko se vprašate, zakaj je temu tak? Ne? Ker narod ne gre glih v službo za... Jaz pa pojdem in zasejem, dobro voljo v službi, ampak gre bolj, ne, ne, spet ta proklet ponedeljek. Tako da, otroke, vnučke, čeprav verjamem, da vas, ne, da bi radi, da imajo veliko denarja, da, draga ekipa, denar, če človek živi čudno življenje, boljš, da ga nimaš, če ne znaš znarjen delati. Jaz mlade prosim, prosim, tisto, kar radi počnete, Postanite dobri v tem, kar delate, se pravi, če si računalničar, ajde, bod majstor računalništva. Če si frizerka, ajde, frizeri, pa bod dobro v tem. Boš imela vsega dost. Če boš pa tam nek advokat, ekonomist, pa hkrati sam čakal, da bo ura 3-4, da bo šel opa ga cukati ali pa, ne vem, na druge načine energijo iskati. Tako da je, so stvari precej preproste, kar se vsaj meni se zdijo, no. Časi mi niso, mladih, tako da. Še kako čustvo, ki je po vaše? Pa sploh pri zamerah. Jaz, ko sem opazil, da sem zameril ljudem okrog sebe, zanimivo, v eni situaciji, vidim eno gospo v Ljubljani na, ne vem, 20-30 metrov, tako, ko sem opazil, me tako upredelo srca, kukor da me je eden dobesedno usekl, to sem sam takrat čutil, pa nikde reče v življaju. Levi del, se pravi, do spodi, v rebra. In sem se sam spomnil onega citata, pravi dohtar, da če 3 dni, se pravi, neko čustvo nosiš v sebi, del tvojega telesa postane. In tudi ena bolezni, sploh zamerami povezana, niso samo zamere vzrok za njo, vete katera. Sploh danes je zelo, se pravi, veliko je tega.
Raki so, naj bi bili tudi s tem malenkost povezani. Raki. Srčne bolezni, s tem, da imamo srce, je sinonim zakaj? V življenju. Srce? Ti si moja ljubezen, skrivnostna, za ljubezen. Tudi znak, da danes, vidite, odnosi so taki, ni več take kemije, harmonije več med ljudmi. Človek, če čuti ali pa če neguje zelo res dobre odnose, bo tudi srce praviloma ti ne dela. Če pa je tako hladno, pa neosebno, so pa odraženi kje. No, in sem šel takoj, takrat isti dan na internet, filme o odpuščenju iskati, ker sem rekel, tole moram jaz nekako videti, kako so ljudje odpustili težke stvari in iti skozi to. In sem pogledal film Gran Torino, mogoče poznate, Clint Eastwood igral filmu. Krasen film, Milost Amišev, čudovit film. Ena zgodbica je resnična. En sin je očetu zameril, ker ga je oče nasilo v judovsko kulturo probo. Nekako dobro namerno verjamem v smer. Je povsem odnose prekinil z očetom in se niso slišali 10-12 let. Pa sreča na potovanju enega znanca, pa mu ta znanc reče, ej, sožalje moje. Prav, sožalje kake, zakaj? Je prav, kaj nič ne veš, je prav česa. Je prav, očeta smo ti pokopali ne, pred kratkim. Nis, nič vedel, je rekel, nisem. In take stvari vidite človeka večinoma. Ne. En avtor je zapisal, a more vlak zbiti človeka, pred mu odpustiš. Zamisli, da si del sebe, kjer smo res zamerili, ali da ga, ne vem, da ga nekje res pretepajo, ali da ga, ne vem, še kaj hujšega, in da nam bo lažje odpustiti. Ker čas reče, kjer ja, ne, zdaj ni več tukaj, ne. Večinoma bolezen pa smrt človeka menja. Zakaj bi čakal, da je nekdo res? Dajmo to prej narediti. Tem se reče milost izraz. Milost. Milost. Ne, probati do drugih biti lepši, kot so drugi do nas včasih. Če niso žleht. Če je žleht, tam pušč človeka na distanci. No in ta fant je hotel, ta fant, sin, je želel vsaj malo na način se odkupiti očetu in je šel v Jeruzalem, če je bil že kjer, v Jeruzalem do zidu objokovanja in je napisal malo pismo očetu in ga v ta zid noter postavil, v smislu, da se mu upraviči, zato ker ga ni, ne, ker mu je, se ni posvetil mu več. In zanimivo, v istem momentu, ko on ta pismo v ta zid, v neko malo linico poskuša postaviti, iz tega zidu en drug listek vam pade. Pa si še misli, jo, pa kva tukaj sem prišel, zdaj pa uničujem ne, stvari, listek pobere, pa mu neki, ne, da pa, evo, listek odpre, bo je tem fanti ime Joey, Joža po naše, in na listku pa piše, dragi Joey, oprosti mi, ker sem te silil v kulturo, ki ti ni bil všeč, je bil pa list, ki ga je njegov oče napisal. Zdaj pa kakaj je verjetnost, da tista, ta zid, to ni nekje meter krat meter, nekje završolan na hiter, ampak je, tudi je orang zadeva. In tudi verjamem, zato ker je on svoje izpite položil, ker je res iskreno dal vse od sebe. Je nekak aranžma življenjski, narava, vesolje, Bog tak zrihtil, da je točno tam in je lepo mirno. Jaz ti verjamem, da ko je tist listek prebral, je najprej tako zelo prijetno kuril kožico začutil in je lepo čutil, da je zadeva rešena. Te občutki, kot te zmrazi, to je praviloma zelo, zelo dober znak. Zelo dober znak. In to vsak od nas rabi. Ne? Vsak od nas rabi. Tako da, še kako čustvo, ki je po vaše, mogoče? Zamira sami se. Super. Kako neumnost naredimo, ali pa to, ko se ne moramo odpustiti. Hvala. Vidite, da ste ljudje zelo strogi do sebe, nekateri, kar je osebnostno v redu. Ker to pomeni, da človek bo še bolj srčen mil za naprej, zna biti počasi destruktivno. Lahko moj lastni primer. Jaz sem šel pred leti na en sestanek v Indijo in sem imel velika, se pravi želel sem se dobro odrezati na en sestankov. Ko sem prišel tja, je šlo vse kontra. In sem bil v šoku na drugem koncu sveta, ono karto za nazaj, pa jez na sebe, ker sem prišel z matra na sestank. Ker sem šel še prej neke stvari iskati, darila v neki kiosk, kjer so kadili, en čez drugega sem še presmrdil tja, tam pa nihče ne kadi. In sem se stalno za to krivil. Ko sem prišel domov v Slovenijo, nisem mogel 3 tedne nič narediti pametnega. Samo jest, pa jest, nič, pa krivil samega sebe, fejst, fejst, fejst. Pa zanimivo, grem en dan na tržnico ljubljansko, stvari dokupiti, zelenjavcev od ne zmanjka, pa se mi sred parkirišča rikverc, probam ne obrniti avto, pa ni rikverc delal na avto. Pa probam malo bolj pritisniti, ne pa prva dela, druga, tretja, rikverc pa ne dela. Pa se čudno, mehanika vprašam, ne ti, ko je zdaj to, je prav, da je čudno, sicer to verjetno poznate, gospod je bolj prav, da je menjalnik, če gre, gre cel menjalnik, ne tak, nikamor ga ne moreš premakniti, ne, zdaj bi pa sam rikverc, prav,
nisem še to slišal, ampak tudi nikoli ne veš, vse je možno. Imam pa enega prijatelja v celu, ki karkoli se mu zgodi, tak zelo natančno proba ti, zakaj me glih noga boli, zakaj glih tamle to, zelo je tak natančen, za moje pojme preveč, ampak dobro, zanimiv pristop to. Pa se vprašal, zakaj zdaj se meni glih rikrc pokvaril. Ediniš do zdaj v življenju rikrc. Pa mi pa taka misel pride, kmalo zatem zanimiva, tak ti glas, Andrej, v rikrc ne gre. V rikrc ne gre. Zdaj, počakaj malo, jaz sem zdaj probal en mesec skus sebe kriviti zaradi stvari v preteklosti, ampak nekako, a lahko, ena pesma If I could turn back time, pomeni po angliško, če lahko bi zavrtel čas, tudi slovenske so, ne, narodne, če lahko zavrtel bi čas nazaj. Ampak, a lahko zavrtimo čas nazaj? In jaz sem takrat, še danes verjam, da je to res, da je moj zaključek točen, da je me celo avto pokazal, Andrej Pešec, Rikverc, ne, dela. Nazaj ne moreš iti. In takrat nalež nisem avta popravil 3 mesece, pa se zelo veliko vozim po svetu, da sem se spomnil, da je Rikverca ni. Ko sem prišel na Šmarno goro, sem pozabil, da ne moram avto tako parkirati, da bom lahko skrožil ven, sem pozabil. In sem potem čakal, da so prišli trije napravi, da smo avtori. Ko sem šel v shopping trgovine, sem samo tam nakupoval, kjer imajo dvojna parkirišča, kjer se pripeleš, lahko čez pa odpeleš. Drugače pa vedite nekaj, da vse, kar se je zgodil, se je mogli zgoditi. Nalež ga nihče od nas tukaj ni biksel, če bi boljš vedel, ne bi tega naredil. Jaz za sebe vem, za vse stvari, ki sem jih narobe naredil. Plus, še en stavek je iz Bhagavad Gita, ena stara knjiga, znana knjiga, piše, da nekdo, ki misli, da je vse od njega odvisno v življenju, prav, ena taka težka beseda je celo uporabljena, muda v sanskrtu pomeni uasu, nagrado rečeno. Prav, nekdo, ki misli, da je vse samo od tebe odvisno, prav, to pomeni, da se ne bomo krivili. Velik dejavnikov različnih je. Velik, velik različnih, vidite, vreme dejavnik, glasbena šola tukaj ni, nismo glih planirali na to, je tak? Polje v avto, vse lahko, kadr, zato na nas je preprosto, kaj vidite, da damo se od sebe. Kako se pa zgodi, šta bude, bude. Pa sebe samo mi krivimo, počasi kakaj ljudje, taki malo zelo namirni. Nas, življenje, narava, vesolje ali pa če verjamete, da obstaja nek višji razum, profesor morat rečem, nikoli noben od nas ne krivi za nič. Samo časi misli, ne, ono, jo, lega tega, ne, ajde. V smislu, ne, sej bomo, sej bomo, malo po malo, ono pesem poznate, malo, malo po malo, malo po malo. Naj bi do sebe prestrok. Zdaj je važno biti med ljudi dobre. Med res dobre ljudi, ki znajo nam to dati. Ker drugače večina prebivalstva ima veliko željo potem, da sodi nekoga. Je pa bilo rečeno lepo v krščanstvu, tist, ko je čist, ne je lepo zagrame, zagrabi pa flikne kam. Ko sam ja, da ti sudim, iz najboljni snova te budim, ko sam ja. Ko sam ja, da si sudi. Ne si sudi, ni potrebe. Ni potrebe. Tak da je, hvala, je pa vidite, zelo, taki ljudje so najboljši prijatelji. Viš, ko še sebe krivi za določene stvari, kje bo tak človek drugega prizadel? Razumete? Zato take osebe za prijatelje zbirati, s takimi biti bliz. Tu, če ni v žlahti, to je takoj, bomo razširili žlahto, tudi če se prijemek drugačen, če se nismo glih podobni po obrazu, po krvni skupini, tako da je. To. Vete, kaj se edin zelo odsvetuje? Žlehnoba se pa odsvetuje. Kar pa nekdo, ki je žleh, takih lekcij spoh ne more poslušati. Ker eno glavnih sporočil takih lekcij je nekako, da je na nas velik, ne pa zdaj s prstom kazati. Tako da tisti, ki pa taki so, do taki se pa naučiti z distance ravnati. Spet njim lahko, ker se veš, najbolj si lahko samim vse po napoto, ne, in zato pa do takih biti, ne vem, jaz rad kakaj kekse podelim, pridem kam, pa ono, greš dalje. Občajno takmo se nič ne naredi, če dažem. Lejte, ampak tak človek skus, zato ker že tako skus trpi. Vse se vrača, vse se plača, absolutno vse. Imam tukaj preveč takih izkušenj, lastne prakse, da je 100-krat preverjeno. Točno to, kar, absolutno. Plus tak človek tukaj sam trpi, da ne rabi še od ozunje trpeti. Že tako trpi preveč. Sam da se reče. Ne? Zato, vidite, naravno ste mame. Probite kot mame gledati ne samo vaše otroke, rojene, rojence, ampak vse nas. Tukaj, če se piše čist drugače, kakor. Gudmundson, Inga, to so vse otroci vaši. Tako je mati Tereza videla otroke. Pa tukaj, če kjer ne je hvaležen tam, vidite, tudi vsega Boga slišala tam v hospice, verjetno. Ampak verjamem, da je preprosto
dajala. Da je pa lahko dajala, je pa redno bila v, tudi vzela si čas in za sprostitev in za molitev in še za dobro družbo. Tako da to, ne samo enkrat na mesec, ne, to imejte vsak dan. Vsak dan. Tukaj vas je kaj, 15, dobite se prvega pri gospe, drugega pri gospe, tretjega pri vas, četrtega pri vas, petega pri vas, šestega pri vas. Ja tak. Tle še kjer ga iz glasbene šole, povabite zraven, pride me zašpilati, lepo. Jaz sem kekse lahko pošilam, čeprav same po moji še boljše naredite. Še mi je problem, vidite. Boljško pa da same doma na okenski polici, kje so vnučki, neč ne pridejo, ko si na tleh in ko si sam. Jaz potrebujem več, več kot ponujaš mi ti. Znate pesmi? Ampak vidite, mogoče bo pel pa bosanske, albanske, ne? Razumete? Glavno, da bo pel. Pa tudi, če ne bo pel, glavno, da bo dober človek, kar pa verjetno v takih babicah sigurno bo. Ne? Tak da. A bi še kaj, kako čustvo, malo potipali? Človek pa hmalo pozabi take ste. Zdaj se ne stvari jasne, greš malo spat, malo televizijo prežgeš, si že cel blesal, lepo že vidiš tam. Ne? Zato množični mediji, zelo priporočam, za začetek obrniti okrog tele, kako slikco lepo dejte tja, lepo kakje rožce. Muziko, evo, takala je veliko boljša, kot pa atentat, avtobus pod brek. Eto, pa doma med, evo, če imate doma internet, jaz sem na YouTube več tisoč ur lekcij, podobne lekcije posnete, več tisoč ur. Drugi avtori so čudoviti, gospod Gržan, zanimive stvari, gori, raznično. Cel svet imate na dosegu roke. Hrvaških avtor veliko, hrvaško razumete. Samo ne teh gluposti poslušati, ker to je organizirano pranje možganov. Večina tega. Ne vse, ampak večina. In boste videli, kar naenkrat zdravje boljšo, počutje boljšo. In je ni da ni. Ni da ni. Tako da, a bi še kaj dodali, kaj komentirali? Ne? To je to. Seveda. In boste videli. Zemljo lepo, kako drvo vsako leto posaditi. Vsako leto vsaj na drvo. Murve vam, če še nimate, murva vsaj eno na leto posadite. A simena tudi pri vas bi mogoče rasla? Rase. Raste. Evo, vidite. Zamisli si, sadiš kombinacija ananasa, banane pa manga. Jaz, ko sem to slišal... Indijanska banana. Nisem še jedel, ampak sem na blef nasadil 15 komadov, ker banana, mango, to mora biti dobro, tak da. Ste probali, ste jedli. Evo, vidite. Sate drevesa za vaše otroke, za vaše nučke. Viste, koliko pustiš, tak? Ja, nekaj se razvijaš. Ko da je tako se zamotiti, kakve zgodbice, brat, modrost brat, pet, predvsem pet. Sladiko glavno. E, to je to, vidite. Fantastično. Kode, a bi kaj še vprašali, dodali, komentirali? So vam bile stvari smiselne, zanimive, življenjske? Nobed ni kam vrgo, nisem dobil neče hrbet, še ne moram se obrniti, jeca vse. To je super. Kaj se pa še drug mesec, če enkrat malo sedemo, klepetamo, povejte. Poslušajte, da imate predavanja. Zmeraj tako, da se večinoma samo dame obdružujejo. Kaj mislite vi? Glede na to, glede na vaše znanje, strokovnost. Pa strokovnost, no. Velika večina. Od začetka cilje, pa sem gospod rešil, da bi šel. Vete, hvala lepa, vidite, imate džentlmena tukaj, že vidite, dame uporabo izraz. 90% gosti so dame, ženske, pa ponovat pridejo zelo zreli, se pravi, to pravi, pridni, pošteni moški. Reč pa, velika večina je, se pravi, so dame. Tudi, vete, zanimivo razlika je med tem, kako ženske poslušajo lekcije, pa moški. Eno, najljubša tema moje je ženske moški, zato lahko to temo ali po novem letu govorimo, če želite. Primer, enkrat sem nekje predaval v Kranju, sem vprašal, kaj vam je bilo nas všeč v stvari, ki sem je govoril. Ena punca je tako sedela, rekla, sploh ne vem točno, kaj si govoril, sam tako lušen te je bilo poslušati. Tega ne bi nikdar moški rekel. Ne, recimo, vidimo ne bi tega nikoli rekla. Ampak nekako sta, to, bilo mi še to, tam tist ne toliko. Ne? Reč pa že, moški poslušajo diskretno včasih. Dame, tudi moje lekcije, ali pridejo v živo, ali pa na Facebooku, moški pa na YouTubeu, takrat, ko jih nobed ne vidi, s svojim tempom lepo pa, veliko dlje časa rabi, da nekaj sprejme. Ženske, če začutijo, da so stvari prijetne, take, zabavne, bolj s čustvi, super, to je to, proba nekaj novega.
Moški porabi več časa za marsikaj. Plus moški smo taki, ali deluje naš razum, imamo sredi razumno sebe, ali si pa popolnoma na čustvih ali pa ne vem, na navadah slabih. In zato, ker dan danes svet zelo poln nekih nižjih, nekih možnosti, ne vem, tako pa drugače med fajn, redki moški se pridejo na predavanje. Zato damom probam sugerirati, kako to uspavano generacijo moških, uspavano, kako nas malo po malo zbuditi iz kome. Tak, da ga zagrabiš, pa vlečeš, prid, gremo tam, boš slišal, kako treba delati z mano, kako treba živeti, no meni dec tak ne bom kamer šel. Zdaj, če enega pa svojega moža sem pripravila, v Ljubljani, je rekla, a lahko povem, njega vprašala, kako sem te spravila na predavanje. Je rekel, daj povej. Doma mu je rekla, ej, jaz sem čas malo naivna. Je rekel, ja, res, čas ima naivna. Veš, danes en predavatelj predava, ko vem, da nočem, da mi kakve možgane kjer pere. Ful bi rada prišla na predavanje. Ne, zelo pametna ženska. On je kak reagiral? On je rekel, daj pa je. Ne. Je bilo že fertik, to vraš je bilo že fertik. Ne. Daj pa je, petih, ajde, gremo skupaj. Ne. Zelo pametna ženska. To sem v knjigi Ženske moške malo te stvari opisoval. Imam jih tudi par v avtu, če bi zelo zanimive stvari. Kako komunicirati, da je dobro namerno, probamo, ker moški imamo ego še večji kot ženske. In če pa ženska, večina, pri vas vi tega nimate, ker reč bi zelo težko poslušali prvo, kar je osebo, ki je po letih malo mlajša, pa ki tukaj malo se tako probaš čas malo pohecati, pa čas tukaj, kjer je občutljiv. Sploh, če ženska za spoštovanje moškega posluša, večina moških trpi ob tem. Ker smatra moški, da bi mogli njega poslušati ženska, ne pa da bi mogli nekoga drugega poslušati. Ne. To je zanimiva tema. Tudi vam to priporočam preučiti, strokovno, ste prej ta izraz omenili, boste imeli zanučki, se zmeri kaj ment. Če to temo poznate res, vse verjamem, da zelo veliko poznate že, boste imeli zmeri se kaj pogovarjati. Predavam po šolah, firmah, ta tema, na koncu so vprašanja, vedno je vprašanje povezano ženski moški. Tako da je super in lahko res o tem še kdaj. Ženske pa zakaj na predavanje prihajajo, toliko pogosto, ker rabijo neko, en kolega se malo uporo, zaveti neko stabilnost rabijo. En kolega reče, malo za hec, malo za res, podarjam. Pravi, moški imamo lukno pa zdaj v srca, to pomeni moški predvsem emocije, tak. Zato žensko, ki je emocije njene rabimo. Pravi, za ženske imajo, pa še enkrat, za hec je to, ženske imajo po predelu toki lukno, je rekel. To pomeni, da rabi pa stabilnost neki, ker ženske so veliko bolj čustvene, pa ne, jih je, zato, ne, ste lepo sprejeli to na čase, kjer razliko to omenim. Ne? Ženska so bo na srcu, zato bi moški mogli predvsem razum koristiti, hkrati pa z neko modrostjo lepo kombinirati in razum in srce, to pa sploh ženska lahko nauči moškega. Kako balansirati razum srce? Ko sem bil na eni televiziji gost, ena gospa kliče, men se bo spipal, moj dec, men srca ne odpira, ne, čustvo ne odpira. Pa sem si mislil, jaz ti je tudi ne podpiral, če bi takle z malo se pogovarjala, ne, da ga hruliš ko bola. Če pa znaš tako malo, ne, malo pojamre, veš, kako se slabo počuti, malo ima glava boli, pa tako sem žalost. Bo prejme mož prši zraven, bi povej, kaj, če je mi problem, če je mi problem. To je velika znanost. Tako da vesel sem, večina vas to naravno zna, se vidi nekateri. Tako da je, lahko te malo več naslednji, če poklepetamo, če boste za. A bi še kaj, kjer kaj dodal za foto finish? Lepa, hvala ste se mi že. Škatno nešem pa vrata za klini. Že zdaj za ven ali pol, ko gremo ven? Ne. Jaz se vam zahvaljujem za vaš obisk, za krasno ambijent. Upam, da se kmalo spet srečamo, pa vse dobro želim vsem. Do naslednjič pa. Lepo se imejte.